Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o segmentiranju kupcev oziroma o poznavanju vaših kupcev, strank in zakaj je to pomembno. To, da poznate vašega kupca v samem začetku, še prej poskušate kaj prodati, je izjemno pomembno, zato da ne pride do tistih napak, ki sem jih nekajkrat že omenil, da ne boste ponujali nogometne žoge ljudem, ki igrajo košarko, ker je to brez veze. Njih zanimajo žoge za košarko, ne za nogomet. Zato je v samem štartu, podjetniškem začetku v startupih zelo pomembno, da poskušate sami že vnaprej definirati, kdo so vaši ključni kupci za ta produkt. Seveda jih je lahko več. Potem pa seveda se morate vprašati, katere stvari so njim pomembne, kako oni razmišljajo, kaj čutijo. Kako vidijo. Naprimer, če izdajaš neko knjigo za ženske, potem bo sigurno bolj primerna barva za platnico roza, kot pa naprimer neka moška barva. Ne? Tako da neke take mehne stvari že lahko vplivajo na samo odločitev kupcev. Sploh pa to zelo vpliva na samo prodajo, na način komunikacije, kaj izpostavljaš, na kakšen način, kje se oglašuješ. Ne? Se pravi spet, če gremo nazaj na fuzbalerje, če hočemo dobiti fuzbalerje, bomo dali panoje najbrž na nogometna igrišča, tam da vsi vidijo. Ne? Če pa hočemo dobiti, ne vem, odvetnike, bomo dali pa v nekaj odvetniškem revije noter, ne, naše oglase. Tako da tudi zato je zelo pomembno, da se zveraš, kdo je tvoj ključni kupec, da veš, kje jih boš najdu, ne, kje jih boš najdu, kako jih boš nagovoril, kako, na kakšen način, kje je stvari so njim pomembne, kako jih boš lahko dobil. In pa zavedite se to, da vedno imaš lahko več različnih arheotipov oziroma segmentov kupcev. In ne se omejevati na eno stran. Vam bom povedal pač malo kasneje, malo več primerov. Zdaj bi pred eno zgodbo povedal, da vidite, kaj v bistvu prodaja je, a ne. In zakaj je pomembno, da poznaš svojega kupca. Jaz sem šel enkrat, ko sem bil še študent, ne vem, 17 let star, sem šel na eno razgovor za delo. Ne? In to delo je bilo tako zanimivo, sploh za mlade ekonomiste, šlo bi so za prodajo nekih zavarovanj, bla, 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 ampak takrat nisem vedel, zakaj se sploh gre. En kolega mi je rekel, da greva skupaj na razgovor, nekaj zanimivo je, bla, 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 in za nekega mladega ekonomista je to zanimivo. Ne? In sem šel in me tam počakal en zelo, zelo dober prodajalec, ki se pa ni zavedel, da tudi jaz razumem osnove prodaje. Ne? In kaj je naredil? Vzel je list papirja in je ene 20 minut do pol ure me spraševal samo, kaj je meni pomembno, kdo si ti, kaj počneš v prostem času, kaj so tvoje cilji v življenju, kakšno delo iščeš, koliko želiš zaslužiti, kakšne so tvoje finančne želje, motivacije, bla, bla, bla. V bistvu je popisal cel A4 list papirja samo z vprašanji o meni. Ne? In potem, ko je zaključil, mi je dal glih to, v bistvu je zasnoval prodajni pič na podlagi vseh teh vprašanj, ki so meni pomembne. In je rekel, glej, jaz ti zdaj ponujem delo, ki ti bo omogočilo to. In je šel po teh postavkah, ki jih je napisal na A4 list. Ne? In mi je v bistvu ponudil ponudbo, ki jo noben normalen ne more zavrniti. Zakaj? Ker me je poslušal, kaj jaz hočem in mi je točno to dal. Zdaj, ker sem jaz dobro prodajalec in ker sem se zavedel, kaj je on glih kar naredil, mi ni dobil. Sem se zavedel te poteze. Marci kdo, ki tega ne razume, bi ga takoj kupil. Ampak jaz sem vedel, da on je pač prilagodil njegovo ponudbo temu, kar jaz hočem slišati, ni pa nujno to res, kar on ponuja. Ampak samo, da bi mene zraven dobil v ekipo, je bil pripravljen pač to tako prilagoditi. Zavedel sem se pa, da je realnost najbolj mečka drugačna. Ampak to, sam ta pristop, je lahko izjemen dober primer prodaje, kako poteka prodaja. Prvo moraš zelo dobro poznati vašega kupca, njegove potrebe, kaj si on želi. In če si ti sposoben njemu dati glih to, potem boš naredil prodajo. Spravo dobro poznati njegove potrebe. On bom povedal še en drug primer, ko sem kupoval svoj prvi avto. Sem šel v en prodajni salon in tam sem imel gledan en avto. Ne. Vedel sem, da je nekje v mojem prodajnem rangu, recimo, da je bil vrednota na 15.000 evrov. Ne. Bil je tako osnovni model, ampak sem rekel, lej, za prvi avto, lih sem izpit naredil, ne bom kompliciral, je to čist dovolj. Ne. Kaj tega bom po vse vrednosti razbol, sem si rekel. Ne. Ampak, ko sem ta avto videl, sem videl potem še en model, ki je mečken več nadgradnja tega avtomobila, v bistvu je bil drug model, ki je bil vrednota na tam približno 20.000 evrov, ne. Ampak mi je bil pa veliko bolj lepši na pogled. Mečken je bil večji, bolj udoben, bolj luksuzen. Ne? In kadarkoli sem pogledal ta avto, mi ni dal mira. Ne? In to sem jasno s prodajalcem skomuniciral v parih besedah. Sem rekel, o, koliko je lep ta avto. Pismo, ta je pa res lep. Ta je pa res lep. Ne? Ampak prodajalc ni tega slišal. Ne? In tukaj je naredil ogromno napako. On je slišal, ampak si je mislil, vsi ni v njegovem cenovnem rangu. Ne? Bo vmes njemu prodal tist model. Ampak ni se pa zavedel oziroma spregledal, da se pač ljudje, ko kupujemo neke
stvari, ne, se ne nujno obnašamo racionalno, logično, ampak se obnašamo s čustvi. Ne. In če si sposoben poslušati čustva oziroma celo časih jih uspodbuditi, lahko lažje proda stvari. In on tukaj ne to napako, ker ni bil pozoren na moje čustva. Kljub temu, da je meni razum govoril o zem osnovni model avtomobila, so meni čustva govorila, pismo je ta avto lepši, je boljši, tega si želim, tega bi hotel imeti, ampak nekako racijo me je držal nazaj. Vse, kar sem rabil, je, da bi še on skočil na mojo žogo, mi dal neko dobro ponudbo in jaz bi kupil ta avto. Ampak tega ni naredil. Ne. Zato sem jaz kasneje na neki drugi avtohiši kupil točen ta avto za 20 000 evrov, ne, ker sem pač razmislil, mi ni dal miru. Ne. Tako da včasih je to, da poslušate svoje stranko, zelo pomembno in njegova čustva, njegove potrebe. Ne. Tudi če mu razum nekaj govori, čustva pa drugo, pejte za čustvi, no, lahko marsikaj prodate. A ne. Pa če vam povem še en primer, eno zgodbo te knjige, ki jo zdaj pišem, ne, ki je sicer v tem trenutku, ko vi to gledate, že napisana, objavljena in jo lahko že kupite na moji spletni strani. Ampak v tem trenutku, ko jaz to snemam, je še v procesu objave. Ne. In ko postavljam jaz svoje ključne stranke, arhetip kupca oziroma moje segmentiran kupca, ne, ta knjiga je prvotno namenjena mladim. Mladim, ki so stari tam približno od 16 do 25 let, to je zdaj prvi glavni target, ne, ki se želijo naučiti veliko o življenju, o podjetništvu, o karieri, o puncah. To najboljše, vse lekcije, ki jih rabi en mladostnik, da tako kar nek čit za uigrco, da prideš od 16 pa 20, 25 letnika v enega 30 letnika, v to mentaliteto, da razume vse te napake. In napisano je čez vse take zgodbice, katere smo potegnejo in hitro prideš not in hitro dojameš. Ne? In prvoten segment mojih kupcev za knjigo so to. Ste mladi, so mladi ljudje, ki so stari, se pravi od 16 do 25 let in želijo se nekaj naučiti čez lekcije. Mogoče še nikoli niso tudi knjige prebrali, pa bojo to knjigo prvo prebrali, pa bojo ugotovili, da radi berejo, ker je na dober način napisano, na zanimiv način, ki ti not potegne, a ne? Tudi z velik neumnosti parije noter, ki se zanimijo za mladostnike. Ne. Ampak točno se pa omejiti samo na eno skupino. Zavedam se, da tudi druga skupina ljudi, ki bo ta knjiga sigurno dosti zanimala, so podjetniki, mladi podjetniki, ki ste mogoče vi zdaj, ker je velik noter v tej knjigi o podjetništvu. Ne. Se pravi, že drug nagovor, na mlade podjetnike lahko cilja. Zavedam se tudi, najbrž, da bo to knjigo zelo zanimiva ljudem, ki niso šli po podjetniških poteh, ne, in so zdaj mogoče 40, 50 let, stari 60, imajo že svoje otroke, svoje vnuke, mogoče tudi, ne, in bi radi bolj razumeli mlade, kako se danes mladi soočajo s tem svetom, soočajo s svojimi bitkami na poti do uspeha kariernega, do denarja, do ljubezni, ne, ker oni so živeli v drugem obdobju in so drugač dojemali svet in čez druge izzive so šli. Danes mladi to čist drugač doživljamo in tudi čez druge izzive gremo in jih zanima, ne, ta pogled mladostnika, ki gre čez to, te zgodbe, ne. Tako da, vidite, iz enega istega produkta, iz ene iste knjige sem zdaj definiral 3 različne segmente kupcev. A ne? In zakaj je to pomembno? Pomembno je zato, ker ko bom delal oglase za te različne segmente kupcev, bojo nagovori čisto drugačni. Če bom nagovarjal starejše ljudi, bom pač nagovarjal, glejte, knjiga 25-letnega mladostika, ki je, ne vem, bil direktor pri 22 letih, doživel burnout pri 23 letih o življenju, o podjetništvu, o ljubezni. Razumite bolje svoje otroke, svoje vnuke, ne, kaj doživljajo danes v 21. stoletju, kako je njihova mladost drugačna od vaše, ne, čez kakšne bitke grejo, čez humorne, zanimive zgodbe. Se pravi, nagovarjaš tako. Če bo nagovarjal mlade, bo nagovarjal, glej, ne vem, super zgodba mlada 25-letnika, pač cheat hack, kako, ne vem, se dvogromno znanje dobiti, bla, bla, bla. Če bo nagovarjal podjetnike, bom rekel, glej, kle imaš pismo, knjigo, ki je 10 različnih podjetniških projektov, v detalje opisanih noter, kako sem začel s podjetništvom, ne, moje tako. Ista stvar, različni ljudje, različni nagovori. Se pravi, mora se vprašati, kaj njim pomembno, kaj njih, what makes them tick, a ne? In kako lahko jaz njim to prodam. A ne? Zato je pomembno, da razumete vaš arheotipe kupcev v vašem primeru, da veste, kako jih nagovarjati. Ne? Pa se mora tudi zavedati, ne, da na podlagi tega, komu prodajate in kaj je cilj te prodaje, je potem tudi nagovor čist drugačen. Naprimer, da prodajam ta kuli. Ne? Če ga prodajam jaz direktno vam, bo jasen nagovor. Se pravi, moram komunicirati benefite, ki jih imate vi. Dobar je tudi, da vas dobro poznam, da vem, kaj komuniciram. Ne? Če pa jaz takoli prodajam, naprimer, retailerju, a pa distributerju, kaj pa njega zanima? Njega ne zanima to, koliko je dober takoli. Njega bolj zanima, a se bo to prodajalo. Zato, ker on, njemu, njegov interes je, da on zasluži. Ne? In on zasluži, ko proda velik teh kulijev. Se pravi, moram jaz dati dobro maržo in pa moramo zagotoviti, da kak potrditi njegove
domneve, a se bo to prodajal dober, a bo to high volume produkt, a bo to produkt, ki bo letel dol z polic, ker če odgovor ja, bo vsak skočil na to. Isto retailer, se pravi nek Spar, pa Lidl, Hofer, ne. Če mi njemu dokažemo, gle, ta produkt je zelo iskan, ljudje konstantno sprašujejo, ki ga lahko kupijo na policah, če daš ti to na police, mi domnevamo, a pa ti garantiramo, da boš v prvem mesecu prodal en kamion tega, ne, in s tvojo maržo tok pa tok boš ti pa tok pa tok zaslužil, ne. Se to včasih težko, ampak ti, ko to komuniciraš, moš biti sposoben njemu te skrbi odpraviti. Se pravi, se mora zavedati, kaj njemu pomembno. In če ti isti produkt spet prodajaš nekomu v B2B segmentu, nekomu, ki bo to naprej prodajal, a pa nekomu, ki bo to uporabljal, končnem uporabniku so nagovori, stvari, ki jih izpostavljaš, čist druge. A ne? Spet si pa zapomnite, da je ful pomembno, da njih dobro razumeš. Ne? Da prideš mogoče in sam sprašuješ, kaj iščete vi. Ne? In če lahko vi tu njemu daš to, kar on išče, je potem prodajah veliki tre lahko zaključena. Tako da ne pozabiti, ne, velikor neki prodajniki, sploh mlajši, ki recimo ste komunikativni, znate izpostavljati neke stvari, znate osnove neke prodaje, mislite, da je prodaje samo to, da vi gubcate. Ne. Ampak velikor se zgodi lih kontra, ne. Da dober prodajnik je prvo nekdo, ki zna zelo dobro poslušati in zelo dobro spraševati pomembne vprašanja, zato da zve veliko o tem kupcu in potem mu lahko da točno to, kar on rabi. Ne. To je dober prodajnik. Če gremo pa potem naprej, v nekih kompleksnih prodajah, se pravi, da ni samo stvar zdaj trenutne prodaje, ampak ti hočeš iz te stranke narediti še ponavljajočega kupca, sploh v recimo B2B odnosih, business to business, distributer, retailer, ne? A pa tudi v navadni fizični stranki, če hočeš, da ostane tvoj kupac, je pa zelo pomembno, kaj se zgodi potem, ko se zgodi prodaja, ne? Odnos, hočeš vzdržati odnos, hočeš nekako ga stimulirati, da spet kupi. Ne? In to je dober prodajnik, mislim, sploh v Sloveniji, ko je dosti majhna, če govorimo o nekem poslovnih krogih B2B, ne? So ponovat dobri prodajniki, zelo dobri prijatelji tudi z nabavniki v drugih firmah, ker to potem rata osebni odnos. Ne? In se osebni odnos potem lahko prilije v nek poslovni. Ne? Če si to sposoben, je to potem tudi zelo dobro za te. Ne? Ampak ja, vprašajte se, kdo je ciljna stranka za vaš produkt. Ne? Spravo, če imate nek lokal na nekem določenem mestu, potem tudi lahko malo predvidite, kdo bo vaša ciljna stranka. Če je lokal zraven doma za upokojence, se zavedate najbrž, da bo večina ljudi, ki bo tam, bo najbrž upokojenci. Ne? Se pravi, lahko prilagodite ta vibe tega lokala, da je bolj njim privlačen. Mogoče grete lahko v, ne vem, ta 80s dizajna, pa Jugoslavija, neki spominki, bla, bla, bla. Ne? Če je ta bar zraven neke šole, veste, da bo tam študenti, potem je treba malo bolj za študente prilagoditi, tako muziko, da treba mogoče kakšne akcije študentske narediti. Tako, morate razumeti, kdo je vaša stranka in potem celo ponudbo prilagoditi njim, da je bolj njim privlačno in tako bo ti tudi bolj prodajala. Ne? Tako da, razumeti, kdo, vse včasih je težko to predviditi za gotovostjo, ampak pomembno je, da date neke osnove, ki se potem nadgrajujejo. Zdaj, z modernimi tehnologijami, sploh digitalni marketing, ne, ti včasih omogoča, da tudi to malo shekaš, no, bomo to malo detaljno takrat govorili, ampak načeloma lahko poleg seveda targetiranih oglasov, ki so pomembni, se pravi, če štidemo fuzbalerije, ki so stari tok pa tok, bla, bla, jih to pa to zanima, super, lahko damo tudi en širok oglas, ki v bistvu ni targetiran preveč in ga pustimo, da se algoritem sam nauči, koga to zanima, ne, in lahko dobiš ful dobre podatke na podlagi tega, da samo daš širok oglas, broad in potem bo Facebook sam videl, aha, te se odzivajo, te se ne odzivajo in bo sam predlagal ta oglas tistim, ki so bolj in da se nekaj odzovejo, ne? Tako da tudi s tem si lahko malo pomagate kasneje. Ne? Pa seveda se morate zavedati, da nek produkt, to se je velikrat zgodilo v zgodovini, da nek produkt pač za tiste prvotne segmente ni bil zanimiv, ampak potem si isti produkt samo začel targetirati na nek drug segment kupcev, ki ga prej nisi imel v glavi in je stvar delovala. Dober primer je na primer kava na kamionu, ne? Ker je bil isti produkt, je bil prvotno zasnovan, se pravi, za AMZS vozila, ki so na terenu ta, ki popravlja avtomobile. Se pravi, prvotno je bil zasnovan po njihovi potrebi, pa pač potem se niso za to odločili, potem sem isti produkt samo dal na drug segment, na voznike kamionov. Ni se kaj dosti spremenilo, razumete, ne? Se pravi, če ne gre levo, gre včasih desno, ne? Mogoče morate včasih malo izven okvirja stopiti, ne? Pri prodaji morate biti pa sploh zelo, zelo, zelo kreativni, ne? Se pravi, kako nagovoriti, kaj mi je pomembno, to sem že velikrat omenil, ampak to so res najpomembnejše stvari, ne? Tako da, ja. To je to za segment kupcev. Bolj ko več, ko veste o vaših kupcih, bolj boste lahko učinkoviti pri prodaji. Tako da, hvala, da ste bili z mano v še enem masterklasu. Vse veste, sandimuhlič.si, pejte tja pogledati to knjigo, ki je res dobra, pa še kupe in druge stvari boste tam najdeli, pa kavnodomu.si, kavne kapsule za dolče gusto sisteme,
Obvezno pete pogledati. Sploh, če imate doma avtomat, morate probati kavne kapsule, ker če vam odgovarjajo, so tudi po severnosti bolj ugodne od tega, kar zdaj kupujete, okus je pa zelo dober. Če pa nimate kavnega avtomata, pa morate pa sploh iti pogledati, ker ga lahko dobite praktično za ston. Pete pogledati našo ponudbo, boste vedeli, o čem govorim. Hvala, lep dan še naprej, pa se vidimo v naslednjem videoposnetku.